ponovat sem nam trenerje malo fali. Ta neka malo širša slika, ne samo striktno trening. Gremo v tujino, če dobimo opcijo, da delamo nekaj v svojem fohu, se pravi fitness, karkoli, fizioterapija. Ne. Po dejansko smo spoznali tebe preko nekih poznanstev oziroma skupnega kolega in ja, smo rekli, lej, malo smo študirala, tehtala gor dol, smo rekli, lej, 25 let smo stara, ajde, pičimo. Mislim, ful sem navdušen, to je itak, ena krat ena. Vem, da lahko grem nekaj res dobrega ustvariti, ja, res nekaj, ne vem, spoznati sto in en različne ljudi. Tako da ja, lej, vse overall sem zelo navdušen. No. Ja, da ni to nek larifari, pa kaj pa, če res ne bo spod joba, kaj če bo mentorski program dost slab, a veš, vse ne veš, ne poznaš, nisem se poznala prej, a veš. Ja, da sigurno se splača, no, zaradi tega, ker to ponovat sem nam trenerje malo fali. Ta neka malo širša slika, ne samo striktno trening, kako to ciklizirati, karkoli, ampak vse ostalo, kar zraven pritegne. Od socialnega omrežja, kako ljudi pridobivati, te stvari. In pa predvsem to, no, da si ne postavljaš nekih mej. Ne. Z tabo recimo smo dostkrat to ugotili, da je neka omejitev v glavi, ne, si jo čist pobuta s tem zastavljaš in veš, da dejansko samo par stvari spremeniš, malo riskiraš nekaj in se da zelo super dosežiti. Kauna pozitivna stvar, no, ko smo recimo, ko je pač pri tebi gledam in tudi po eni strani občudujem, da ni tega nekih, ja ne moram, ne sem zmatran, a veš, ne, takrat ti pač imaš to zastavljeno, to so cilji, jih moraš dosežiti, ni pa druge debate, ne. Tudi če so to mislim, finančni cilji ali so to, ne vem, koliko treningov boš naredil na mesec, karkoli.